Torej, še enkrat vsem en lep pozdrav na današnjem kulturnem multipraktiku. Pravzaprav ta tradicija na gimnaziji Bežigrad je že več desetletij in sicer to bo 20. po vrsti kulturni multipraktik v zgodovini šole. Danes imamo res posebno čast, da lahko gostimo glasbeno skupino Joker Out. Jaz mislim, da ni potrebno nobene dodatne razlage, ker jih vsi zelo dobro poznamo. Za organizacijo današnjega multipraktika bi se rad najprej zahvalil vodstvu gimnazije Bežigrad, zahvalil bi se obima mentoricama, profesorici Maji Petričič in profesorici Aleksandri Žerjav. Zahvaljujem se tudi vsem kolegom iz dijaške skupnosti gimnazije Bežigrad, ki so pomagali, in seveda Tinkari Matičič, ki bo tudi vodila današnji kulturni multipraktik. Kar se pa tiče vprašanj, jih lahko ravno tako zastavljate sproti v klepet in bomo na koncu dodali to možnost, da vaše vprašanje bomo prebrali in člani skupine Joker Out bodo na to vprašanje odgovorili. Tako da uživajte na današnjem dogodku, sedaj pa besedo predajam Tinkari Matičič. Hvala, Simon. Najprej, fantje, hvala še v mojem imenu, da ste se odzvali našem vabilu. Jaz sem zelo vesela, da se bomo lahko danes pogovorili z vami. Najprej, kako ste, pa kako preživljate karanteno? Živjo. Čau. Mi smo cool. Živjo. V bistvu smo zdajle še 10 do 7 smo bili v studiu, pa smo se zdajle hitro vozili nazaj, da smo ujeli tale pogovor. Super, me veseli. A ste že šli na kakšno pijačko, zdaj, ko so terase odprte, pa se da? Vsaj 10. Tako je prav. Ta mesec bo potekel kar 5 let, odkar ste ustanovili vašo rock skupino, in če me podatek ne vara, bil eden izmed vaših prvih nastopov v bistvu prav na Beži Rocku, novembra 2016. Kakšne spomine imate na tak dogodek in kako gledate na te prve nastope, zdaj 5 let kasneje, ko ste že toliko bolj izkušeni in imate za sabo že kar nekaj kilometrine? Lahko jaz prevzamem tega. Mi smo v bistvu, Martin pa jaz sva bila na Beži Rocku že 2 leti, preden smo mi Joker Out nastali, že s prejšnjo skupino, tako da je bil Beži Rock definitivno eden od prvih, oziroma če se ne motim, celo mislim, da je bil prvi koncert, kjer smo se malo počutili tako rockerje, ker je takrat publika pela nazaj, sicer ne naše komade, ampak vseeno smo imeli ta nek odziv dober publike, tako da na Beži Rock nas vežejo sami lepi spomini. Ja, se čisto strinjam, plus da smo vedno imeli podporo profesor Petričič, pa še koga, pa vem, da je bil vedno full boy med bandi, kjer boš zdaj tam po vrsti nastopil. Pa se spomnim, da je bilo z enim bandom skoraj malo zamere, ker smo mi dobili zadnje mesto na nastopu, čeprav smo bili manjši letnik, ne smo bili mlajši v bistvu. Ampak ja, je bilo kar zakon. To je res lepo. Celo en grenek spomin mogoče na Beži Rock, ker sem izgubil kabel takrat. Oziroma ga je nekdo ukradel, ampak to je ostalo neraziskano. Tako da, če kdo na Bežigradu najde kakšen kabel, je verjetno moj. Ne, Beži Rock je drugače res the best event. Gimnazija Bežigrad je v bistvu edina srednja šola, karkoli v taki branži sploh dela, in se mi zdi, da so tukaj potrebne zahvale, da se s tem ukvarjajo zares. Plus, da smo tudi, se mi zdi, da lani pa predlani se udeležili. Ne vem, če je to bilo legalno. A smo lahko izven Bežigradčani, no sej. Pa kot bivši nastopajoči. Tako da ja, res cool. Kaj že varnostnik? Seba nas je spustil. Z njim smo se tudi kdaj že bodali, ja. No, definitivno vas povabimo še na kakšen event, ilegalno ali pa ne. Pridemo. Cenimo. Cool. Odkot pa v bistvu prihaja ime Joker Out in kaj pomeni? Ima to mogoče kaj veze s hollywoodskim likom Jokerjem? Jaz se iskreno ne spomnim, kaj smo se zdaj izmislili nazadnje, da je nastalo ime, zakaj. Kris. Ja, to je naše najljubše vprašanje. S takim nasmehom ga radi odgovarjamo. Po mojem, da najboljši odgovor, da še sami ne vemo, da nima nobenega globjega pomena, ampak da je, ne vem, dost punči, da si ga ljudje zapomnijo. To je pa to. Nismo res nič razmišljali o tem, kaj bo. Bilo je najmanjše zlo izmed predlaganih imen v tistem trenutku.
Jaz se tako spomnim, naprej. da sem za časa Beži roka našega govoril, da je to skriti joker namesto as v rokavu. Resno? Ja. No, evo, zato. Kdo? A ste mogoče spomnite, kaj so bili pa drugi predlogi, ki ste rekli, da je bil to najbolj tak punch izmed vseh? Chill pill. Ja. Ja. Bil je bil, ja. Pa Joe Nice, meni je bil Joe Nice ful je hude, ne. Koza Nostra sem jaz Koza skozi Nostra. hotel. Ja. Ampak to je bilo tako, po Facebooku smo ene 3 dni si sami ime napisali v en group chat in pol ne vemo, zakaj nam je Joker out, pa kar bil hud takrat. Ampak ja, evo, to je actually zgodba. No, meni se zdi, da ste kar najboljšega izbrali, tako da. Hvala, cenimo to. Ti med redkimi. Ta negotovost se vsakič znova vrača med nas in take besede nam res dajo eno lepo spodbudo. Top, dobro to slišati. Ja, leta 2017 ste zmagali na Ligi dijaških bendov, Špilligi, in s tem ste si pridobili kar nekaj prepoznavnosti. Če vas pa tako primerjam z vsemi ostalimi zmagovalci Špillige do zdaj, se mi zdi, da ste vi na slovenski glasbeni sceni še najbolj popularni. In me zanima, kako ste vi uporabili to izkušnjo v svoj prid boljše od ostalih? Mogoče bi rekel, da smo zelo pridno poslušali besede organizatorke Maše Pavokovič in se učili od vseh, ki so bili vpleteni v organizacijo Špillige. Torej smo zelo vsrkali tisto, kar so nam govorili o tem, da je treba imeti vedno profesionalne fotografije, da je treba vedno na veliki zvon obešati vse informacije o bendu, v glavnem ta nek promocijski del. Povedala nam je tudi, oziroma so nam povedali, da se moramo malo izboljšati tehnično in smo potem nekako tudi malo bolj zares zagrabili inštrumente. Tako da bom rekel, da je kombinacija naše lastne zagnanosti v to, da se izboljšamo kot glasbeniki in to, da smo dejansko sprejeli znanje, ki so nam ga bili pripravljeni ponuditi in smo ga pač potem na polno začeli izkoriščati. A je to mogoče, se tle skriva kakšen tak nasvet, ki bi ga dali novim nadobudnim mladim ustvarjalcem, da ste se vi iz tega nekaj naučili? A če je kakšen tak nasvet? Ja. Ja, kakor sem rekel, zelo pomembno je, da imaš na vsakem koncertu prisotnega fotografa, kar se da kvalitetnega, ne rabi biti to zdaj najbolj drag fotograf, lahko je tvoj prijatelj, ampak nekdo, ki zna ujeti tvoje bistvo, mogoče, to je najbolj važno. Mi smo imeli eno prijateljico, ki je zelo dobro vedno imela naše bistvo. In da potem te fotografije lahko objaviš na splet, zaradi tega, ker organizatorji zelo radi vidijo, da zadeva zgleda pompozno in lepo, preden te pokličejo na koncert. Rekel bi, da je zelo pomembno to, da se povezuješ z ostalimi glasbeniki iz svojih vrst, starostniki, in da delaš z njimi, sovrstniki, da delaš z njimi kakšne kolaboracije. Kaj je še kaj takega? Lahko jaz nekaj dodam? Ja, seveda. Meni se predvsem zdi, da se mladi glasbeniki štartajo zadevo tako, da mi bomo pa muziko delali in nas bo folk poslušal zaradi muzike, ampak to mogoče malo kontraproduktivno, zato ker je vizualna podoba, imidž, videospoti, fotke, kot je Bojan govoril, lih toliko pomemben kot muzika in se mogoče kakšni slepijo, da mi bomo pa sam z muziko ratali, ampak je to kar zalogajno. V bistvu je treba res celo zgodbo predstaviti in mi smo se tega konkretno lotili. Mislim, ja, brez glasbe ne boš uspel kot glasbenik, ne, ampak je pa tudi vse ostalo pač zelo velikega pomena. No. Pa tudi priporočljivo je, da znaš svoje komade na koncertih. Ne. Tudi kaj takega še že videl. Ja, se mi zdi, da je v današnjem času vizualna podoba veliko bolj pomembna, kot je bila pred leti, tako da to je definitivno dober nasvet, da delaš na tem. Ko pomislim na Joker Out, pomislim na ene simpatične mlade fante, ki ustvarjajo glasbo s karakterjem, ki ti gre hitro v uho, po drugi strani pa se lahko v njej nekako začutiš.
Kaj bi vi rekli, da je vaša najbolj prepoznavna lastnost in kako se razlikujete od ostalih mladih ustvarjalcev na glasbeni sceni? Kris, da boš ti prevzel to. Ja, ne vem, če sem kvalificiran na to odgovoriti. Kva nas naredi boljše od drugih? Drugačne, no, sorry, pardon, boljše ima taka. Ne vem, ena stvar, ki so jo nam vedno, preden smo tudi kamorkoli prišli v narekovajih, so nam vedno govorili, da imamo ful dobro energijo na odru in da se ful lahko uživiš, ko gledaš koncert, res začutiš pač živo glasbo in čutiš, da oni, ki ti jo igrajo, da so tudi tam zaradi tega, ker jo hočejo igrati in ti hočejo pač neko vzdušje, nek vibe predati in se mi zdi, da je to v bistvu kar velika stvar. Sploh danes, ki je tako vse neki posneta glasba, pa ne vem, DJ pa to, pa kaj stopaš enkrat na živ dogodek, pa te res wall of sound neke žive glasbe zadane, je po mojem, da kar pomemben občutek, ki je prispeval k temu. No. Siguren, ja. Hkrati bi jaz tudi dodal, da smo se lotili zelo hitro, zelo profesionalno ustvarjati glasbo, pa se vedno potrudili, da ko smo in igrali in zdaj, ko pač snemamo single in tudi album, da to naredimo res kar se da kvalitetno na našem področju in z možnostmi, ki jih imamo. Tako da tudi nismo nikoli izdajali nekih demotov ali pa karkoli, kar ne pravim, da je lahko slabo, ampak Naši niso bili dobri. Ja. tako nekako. Se mi zdi, da se to tudi sliši v glasbi, no. Ja. Že pred nastankom Joker Outa ste bili vsi dejavni na glasbenem področju. Bojan, Matic in Martin v skupini Apokalipsa, Kris in Jan pa v skupini Buržoazija. Od kdaj se pravzaprav ukvarjate z glasbo? Zelo različno, v bistvu. Jaz sem v osnovni šoli začel igrati klasično kitaro v glasbeni šoli. Bojan. Jaz nisem nikoli začel igrati nič v glasbeni šoli, nažalost. Ampak je pa v 5. razredu, ko smo Green Day poslušali vsak dan, pa gledali njihove koncerte z veseljem, začel peti zraven, ko sva jaz pa še en prijatelj Luka, ko sva skupaj tudi v glasbeni šoli igrala, začela v kleti Smoke on the Water nažigati. Tako je. Jaz sem v 9. razredu prvič prejel kitaro v osnovni šoli. Jaz tudi. Jaz sem mislil reči, da sem bil verjetno ta zadnji, ampak mislim, da si tudi ti šele takrat začel. Jaz sem začel igrati kitaro zaradi tega, ker so moji najboljši prijatelji igrali v bendu, ne. Pa me je to kar zmotiviralo. Dobro izgledal, ko sem bil tako, damn, I wanna be part of that. Jaz sem začel igrati kitaro, ko sem bil pri Tabornikih in smo imeli nek sestanek, kjer sta pač dva sočlana voda prinesla kitaro s sabo. In smo peli neke komade in je vse zvenelo absolutno grozno. In jaz sem se tisti večer odločil, da bom začel igrati kitaro. In sem prijel očetovo kitaro in začel gledati posnetke na YouTubeu. In potem čez 1 leto sem spoznal Mateja Mršnika, ki je bil takrat tudi Krisov učitelj. In to mi je tako res pomagal, se mi zdi. Brez njega ziher ne bi bil, kjer sem. To je bil ključen dogodek, ker sem jaz, ko smo ustanavljali Buržoazijo, sem jaz iskal še enega kitarista, da sem vedel, da bom sam jaz, da ne bo dost, da hočem, da malo bolj žge in sem vprašal Mršnika, Wall of Sound, ja. Sem vprašal Mršnika, če on koga pozna in je on, ni pol sekunde minilo, odkar sem ga vprašal, pa je takoj vedel, da mi mora Jana priporočati in sem, ne vem, 6. dan sem ga po mojem klical, prideš na vaje, pa je bilo. Torej je Matej Mršnik skoval usodo skupine Joker Out. Ja. Pa še je okuje. Ja. Še. A pa mislite, da je imela ta formalna izobrazba v glasbeni šoli, tisti, ki ste obiskovali, veliko vpliv na to, kjer ste zdaj, ali ste se več pomeni to, da ste se sami veliko naučili?
V bistvu sem jaz edini, ker sem bil v glasbeni šoli. In kar je zanimivo je, da v bistvu je zelo vplivala na ta način, da tisti prijatelj, s katerim sva igrala skupaj kitaro in smo pol tudi začeli band z Bojanom, pa je igral v Apokalipsi, on je imel zlato priznanje iz klasične kitare, jaz pa ne, zato sem pol tudi jaz prijel bas. Aja. Ja. Tako da glasbena šola je po moje na moj bas vplivala skoraj samo v tej smeri. Bi pa rekel, da se mi zdi, da je za nek razvoj, ne nujno seveda, ampak se mi zdi, da nasploh za nek razvoj mladega glasbenika je boljš, da se sam pozneje odloči, kaj bi rad igral. Tako kot sta se recimo Kris pa Jan, ker se mi zdi, da ko si malo starejši, se lahko bolj zavestno odločaš pa vadiš, pa zakaj bi rad vadil, medtem ko jaz, ko sem začel igrati, pa veliko tudi mojih takrat sošolcev, ko smo začeli igrati v prvem ali pa drugem razredu osnovne šole, pa smo potem 6 let igrali neke klasične skladbe, pa nam niso, mislim, mi smo si pa želeli biti recimo rock zvezdniki, nam je to še nekako kontradiktorno šlo skozi, zato ker nam je vsem v bistvu zamorili vajo, pa note, pa teorijo, ki bi pa zdaj recimo, oziroma nam zdaj zelo prav pride. Jaz bi dodal, da kdorkoli, ki je imel glasbeno šolo za sabo, pa tudi če je šel v Graz ali pa kamorkoli, če stopi v studio z našim producentom, bo hitro videl, da to ni dosti. Tako da je treba, res je, ena stvar je pač ta formalna izobrazba, druga stvar je pa to, da se res usedeš v glasbo, pa da slišiš, kaj glasba od tvoje strani potrebuje in kdaj je preveč, kdaj je premalo in tako dalje. Tega se v glasbeni šoli iz mojih izkušenj redko kdo zares nauči. Pa da ne bo kdo narobe razumel, na Bežigradu smo večkrat slišali res odlične glasbenike, od pianistov, violinistov, klasičnih, katere vse zelo spoštujem, pa vem, da smo tudi z eno violinistko Sofijo enkrat eno našo pesem igrali na talent show v Metulji. Tako da sam mislil sem specifično za naš primer, pa morda za rock glasbo. Ja, to sem tudi jaz bolj mislil, da za vse ostale džeze in klasične so tiste veliko bolj primerne izobrazbe. Ja, saj tukaj se strinjam s tabo, Martin, ker jaz sem tudi v prvih razredih osnovne šole začela hoditi v glasbeno šolo in se mi zdi, da če bi šla še enkrat, bi se drugače odločila za drugačen inštrument, ampak ko si toliko majhen, pa še nimaš nekih takih vrednot, ja, lahko se ti to pol malo zamori, ker se ti mogoče ne da toliko več vaditi, kot se recimo meni. Vedno, ko poslušam glasbo, katerokoli glasbo in nekako preučujem besedilo, se mi poraja vprašanje, kako ta besedila nastanejo. A to vam kar pade na pamet, a ko se, ne vem, sprehajate po centru ali pa ko se vozite v gužvi ali pa ste na pijači s prijatelji, ali se tu skupaj usedete pa si rečete, zdaj bomo nekaj napisali in začnete razmišljati o rimah. Kje črpate v bistvu to inspiracijo, pa kako pride do tega, da date nekaj na papir? Jaz osebno sem zelo len avtor, recimo temu, zaradi tega, ker nimam tega nagona, da bi vsak dan poskusil kaj napisati ali pa nekako zbuditi svoje misli, pa narediti nek brainstorm, ampak sam res pravzaprav čakam na nek tak moment inspiracije in potem, ko tisto pride, probam izčrpati sebe to, kar mi v danem trenutku pač možgani ponujajo, ampak no ja, nisem ta človek, ki hodi po cesti pa razmišlja o besedilih ali pa da se mi kar prikazujejo ali ne vem kaj. Ko čutim neko inspiracijo, ne vem, kaj mi bo prinesla, ampak takrat se pravzaprav malo poglobim vase, razmišljam o nekih situacijah, v katerih sem se znašel ali pa so se znašali ljudje okoli mene in se potem pač probam nekako čim bolj vživeti v to in dam potem to na papir. Nimam pač na žalost neke formule, ko se zgodi, se pa poskušam naučiti malo na silo pisati, ne vem, kako naj to lepše rečem, ampak po naročilu lastne želje. A pa pišeš besedila sam ti, jih pišete vsi ali imate koga zunanjega, ki vam pomaga? Ja, trenutno to, kar je zdaj zunaj, so moja besedila, na albumu bo tudi en komad, ki ga bo
ki ga je napisal Kris. Tako da, ja. V glavnem mi dva piševa, ja. En komad je moj. Potem moram pa ful pohvaliti, ker imaš res lepa besedila. Meni so zelo Hvala, všeč. Tinkara. Pred korona časom ste imeli so imeli mladi izvajalci kar težave pri iskanju nastopov, vam pa mislim, da je to zelo dobro uspevalo. Občutek imam, da sem skozi videla po Instagramu pa Facebooku ene šere teh eventov, pa me zanima, kako da je temu tako, kako ste prišli do teh nastopov. Ja, na začetku je tako za kogarkoli težko dobiti kakšne nastope, ampak je najboljše začeti iskati neke te napol bare, napol klube, ki pač ponujajo nastope komurkoli in imaš tam koncert, recimo Prulček je en tak bar, ali pa Kud, France Prešeren. To so take lokacije, ki sigurno ne glede na to, koliko si zdaj znan, dobiš špil in pač gradiš od tam naprej in pridejo ljudje, ne vem, 2-krat, 3-krat probaš napolniti Prulčka do konca in ne vem, pa začnejo špili noter prihajati. Ni da smo neki ful ljudem naokoli pisali, lahko pridemo špilat. Verjetno je bilo tudi malo sreče zraven, ampak Mislim, moraš si malo sam pomagati, ampak tudi te natečaji, kot so Špil liga, pol smo bili Žičstok, Bitka bendov, Beži rok, Show rock. Vem, da če se prijaviš na vse to, imaš za 2 let špilov. Res, mislim, za 2 let špilov. Lahko cel let špilaš praktično vsak mesec. Tako da se mi zdi, da je za mlade bende se naredili ful enega spotlighta. Ja, v Sloveniji je definitivno dosti prostora za vse, ki hočejo svojo glasbo predstavljati. Mogoče je pač malo prevelik poudarek na Ljubljani, pa ajde recimo Mariboru, ampak je mesto za mlade izvajalce, tudi na Radiu Val 202 se najde mesto za praktično vsako novo izdajo, ki si želi iti ta korak dlje. So neke take oddajce, ki bi recimo, če kdo tukaj posluša, naj pač napiše na notice na Val 202, se pravi, če kdo tukaj, ki misli izdati svojo glasbo v kratkem ali pa jo izdaja. Ali pa direktno tem glasbenim urednikom na Valu 202, ki so zelo odprti za nove glasbene podvige v Sloveniji. Ne se bati, kar napišite mail, pa pošljite svoj MP3. Zelo bodo veseli, po mojem. No, saj, kakor jaz gledam na to, mislim, da ste vi na začetku toliko enega truda vložili, da ste se na vse te natečaje prijavili in pol, ker ste v bistvu s tem pridobili na prepoznavnosti in se vam je to začelo vračati s tem, da pač zdaj ste pa vi vabljeni na dogodke in ne rabite biti več vi tisti, ki se v bistvu prijavljate. Se strinjam s tabo v tem vidiku, da je na začetku treba vložiti zelo veliko enega dela, ampak ti lahko povem, da se potem količina dela oziroma zahtevnost tega dela občutno zvišuje. Eksponentno narašča. Tako. Živimo v času, ko se je na glasbeni sceni kar težko izboriti svoje mesto, glede na vplive vseh socialnih omrežij, pa recimo Instagramovih pa TikTok algoritmov, če ne ustvarjaš lih pop glasbe. Kako je pa to uspelo vam in kako se počutite kot mladi rockerji, glede na to, da med mladimi to ni več najbolj popularna zvrst? Mi imamo to srečo, da ustvarjamo pop glasbo. Ne, se hecam, do neke mere. V bistvu se ne. Ja, se sem rekel, do neke mere. Mislim, pop rock, recimo. Ja, pravzaprav smo se tudi mi v letošnjem oziroma v lanskem letu nekako soočili s tem dejstvom, da kar naenkrat te platforme, ki smo jih mi nekako spontano spoznavali, kar so Facebook in Instagram, niso več dovolj, ker se je kar naenkrat zgodil ta TikTok, ki ga nihče od nas 5 ni vešč. Tako da čisto iskreno imamo zdaj krizne sestanke, da ugotovimo, kako priti do mladih, ker smo popolnoma izgubljeni in nas nihče več ne najde. Hecam se, ampak res se ne hecam toliko veliko. Pač,
se je spremenil način konzumiranja informacij in se bomo mogli tudi mi, kar je banalno, ker smo pač stari 22, ampak se bomo že mogli prilagoditi tej malo mlajši generaciji poslušalcev. Ne, sej to se čisto strinjam. In TikTok je res ukradel spotlight zdaj v zadnjem letu in na to se je kar težko tako nekako prestaviti na to platformo. Ampak če pa znaš dobro izkoristiti, pa ti definitivno lahko naredi veliko dobrega. Glede na to, da predvidevam, da kar nekaj časa preživite v studiu, pa še ene parkrat več na vajah, kjer v bistvu vadite to novo glasbo, me zanima, kaj vam Joker Out sploh predstavlja? A je to še zmeraj sam nek hobi ali je že kaj več? Dej, Janči, vidim, da ga imaš nekje v sebi. Marsikaj imam kje v sebi, mogoče. Kaj meni predstavlja Joker Out? Včasih ljubezen, včasih trpljenje, večino časa oboje, tako bom rekel. Tako, mislim, ja, jaz sem v bistvu, koliko, 5 let smo že del tega, ne. Martina sem v bistvu spoznal na prvih vajah. In v bistvu mislim, da smo se v tem cajtu kar tako v redu povezali, no. Tako, naredili smo par cool stvari. In ja, v bistvu tudi hipotetično, če bi se zdaj vse ustavilo, kar se ne bo, upam, da se ne bo in vem, da se ne bo, no. Sem presneto ponosen na to, kar smo naredili, no. Tako da, ja, v bistvu to je tako neko izražanje kreativnosti, tako nekaj, s čimer krepim sebe in navsezadnje tudi uživam s kolegi. Zdaj si... Ganljivo. A si kdo upal po tem? Ganljivo, a? Zelo ganljivo. Meni bi tudi skoraj ena solzica potekla. Jaz bi sam dodal, kar se tiče tega, je hobi ali ni, da ko sem začel faks študirati 3 leta nazaj, je bil definitivno faks v ospredju mojega življenja, ampak v toku teh 3 let je zdaj v bistvu glasba postala bolj kot ne ta glavna stvar v življenju in faks nekaj, kar na strani delam. In v bistvu mi je to the best in upam, da se bo to še naprej razvijalo, ampak izgleda, da muzika vedno bolj ratuje glavna stvar v našem življenju. Vsaj zase govorim. Se mi zdi, da tudi za koga drugega. Jaz bi samo kot spodbudo vsem dijakom povedal, da Kris je zdaj rekel, da mu je nekako faks postal stranski tir, ampak vam lahko zagotovim, da se v njegovi razpredelnici, v indeksu so same 9 in 10, tako da ne bo kdo narobe razumel, da je Kris zapustil svoj študij. Ne, moj dan izgleda tako, da je prva pol dneva faks, druga polovica dneva pa studio ali pa taki intervjuji, pa ne vem, take zadeve. Ampak kar se pa tiče mojega mindspacea, je pa definitivno glasba bolj v ospredju, kakor pa to, kar se jaz na faksu učim. A mislite, da bo lahko ta Joker Out enkrat en dan vaša redna služba, glede na to, da vemo, da pač glasbeniki v Sloveniji nimajo toliko velike publike kot recimo drugje po svetu in je težko, da ti je to pač glavni vir prihodka? Verjamemo. To je pa lepo slišati. Korona kriza je zelo negativno vplivala na zabavno industrijo, katere del ste tudi vi. A vam je bilo to težko? Pa kako v bistvu ste se zaposlili v tem času? Mi smo, kar se korona krize tiče, se mi zdi, da zelo specifičen band, zaradi tega, ker smo res nekako uspeli v letu 2019 zajahati en tak specifičen val, ki se že kar nekaj časa v Sloveniji ni zgodil. Napovedali smo tiste nesrečne cvetličarne, kjer bi mogli predstavljati prvi album in pač napovedali smo tudi prvi album, ki bi moral biti nekako rezultat našega
tega 4 oziroma 5-letnega dela. In potem se je kar naenkrat to vse ustavilo in moram priznati, da se nam je po tistem prvem trenutku, ko se nam je zdel malo smešen, zgodil šok, ko nismo bili več že prepričani, recimo kakšen mesec nazaj, oziroma še zdaj nismo prepričani, kdaj bomo zadeve sploh lahko izvedli, zaradi tega, ker je bil plan toliko temeljito zastavljen. Te cvetličarne bi mogle biti en tak mejnik in ko bi enkrat šlo to mimo, bi se moglo vse skupaj spremeniti, način dela bi se mogel spremeniti, album bi mogel biti izdan in tako naprej in tako naprej. Zdaj se je pa pač zgodilo tako, da nismo uspeli izdati albuma, torej slonimo še vedno nekako na materialu, ki ni izdan, kar nas in mentalno in fizično nam preprečuje to, da začnemo delati novo glasbo, tako da smo definitivno nekako, bom rekel, ujeti malo v en čuden vortex trenutno, ko bi radi delali, pa ne moramo delati, zaradi tega, ker moramo še svoje stare grehe oprati. Tako da v resnici zdaj sam čakamo, da lahko izvedemo ta 2 koncerta v cvetličarni in da začnemo pol normalno delati naprej. No, s tem si mi že v bistvu odgovoril na naslednje vprašanje, tako da super, jaz verjamem, da boste to cvetličarno izpeljali najboljš možen. Tudi če imela čas, vas pridem poslušati. Jaz sem med pripravljanjem na današnji intervju za potrebe raziskave malo pogledala vaše Instagram profile in sem našla par zanimivih slik. A jih lahko pokažem, pa bi vi povedali zgodbo za njimi, pa kakšen nek pomen oziroma kaj se je zgodilo takrat. Okay. Bo zabaven segment. Samo da se jaz znajdem s tem screen shareom. Nisem vedel, da ima Jan profil. Ne, mislim, sej to je pač bil večinoma ta vaš profil, ampak ja. Ojoj, Jurka. Ok, dajmo kar začeti s to prvo sliko. A se mora res, Wow. a mora res razlagati, kaj je to. Vedel sem, Žrebcev. da se bomo nekako sramotili na tem Ja. pogovoru, ampak Ja. res Da se bomo nisem pa verjel. Jaz pa Kris sva bila in sva še vedno zelo dobra prijatelja in tukaj sva se nahajala po moje v kakšnem drugem letniku, ko je bilo debanje zelo, zelo popularno na socialnih omrežjih in mimih. Tretja, meni se zdi. Upam, da ne tretja. Tretji, ja. Upam, da drugem, raj bom rekel kar prvem. In tukaj ta slika je nastala v mestu, se spomnim. Na Trgu Republike. Maxi. Ja. Tako da tukaj nam je v bistvu malo razganjalo. A to je bil kakšen night out najbrž. Tako. Ja, bil je. To je izraz euforije na sliki. Ok. Banalno. Evo naslednja slika. Oh, Garderobi. To je pa jaz. za odrje v Stožicah, ne? Stožice, ja. Naš prvi koncert v Stožicah, jaz mislim. Ja. Jaz mislim, da veš. A veš zakaj sem vsaj jaz tako nasmejan na tej fotki? Zato, ker je eden izmed največjih užitkov, ko greš čist prešvican dol iz odra lahko in veš, da si v nekem prostoru, kjer imajo tuš. Ker to je, če ti na odru zganjaš stvari, pa skačeš, pa ne vem kaj, in pol si čist prešvican, ko prideš dol in se ne moreš tuširati, kot da bi 1 uro pa pol fuzbal igral in pol ne moreš potušiti. Glavnem, to je izraz popolne sreče, ker smo vedeli, da ga imamo tam. Hudo. Si moram kar predstavljati, ja. Mogoče da dam, je bil to naš skupni prvi tuš, po moje. Jaz Ne, Ja, je bil, ja. v kinu Šiškam smo imeli isto. Ja, ampak tako, da Ampak se- ne skupno, ne. tako ekipa, kot nogometna ekipa. Ja, takrat je bil Strunari ORG prvi tuš, ne. Ja, strunari smo šli po tušenju. Kaj pa tale? Yeah. A imel tudi nek dober caption na Instagramu, ga nisem prepisala zraven. Tole je pa Žarko Pak, naš producent. Ki je, samo da omenim, tudi že bil enkrat na kulturnem multipraktiku.
Ja, sem res rekel. Ja, Žarko Pak je tudi bivši dijak gimnazije Bežigrad in je naš producent, na katerega smo zelo ponosni, oziroma smo ponosni na to, da sodelujemo z njim, zaradi tega, ker je v Sloveniji, bi rekel, lahko človek legendaren rock producent. Na tej fotografiji je oblečen v animal print, nek leopard in napis Sex Machine ima na sebi, kar v bistvu izraža vse, kar Žarko je. On je ena taka velika mašina za glasbo. In ne vem, kaj bi še Žarko se je tukaj smo v Šentjerneju, v studiu na Dolenjskem, in Žarko se je tukaj oblekel v to majico eksplicitno zaradi tega, ker smo ga gledali v dokumentarnem filmu Od tabujev, kjer je imel, ne vem, 20 let nazaj oblečeno to majico in smo si jo skozi želeli videti in potem jo je skupal ven iz omare in jo je prinesel na Dolenjsko. Kaj pa tale mim? To je dosti. Ja, si mene, to sem si... Jaz ne vem zares, na čem je temeljen ta mim. Jaz tudi ne. Tako da... Ampak je pa Jan definitivno tisti človek v bendu, ki se je naučil, ne vem po kateri poti, ampak največ jazz-ativne glasbe in vsakič, ko zaigra nek ton, ki se za mene kot laika glasbenega zdi napačen, on najde neko razlago, zakaj ta ton, oziroma v kateri lestvici pa ta ton je pravilen. Ja, seveda, pač noben ton ni napačen, ne. Če jaz zaigram, ne vem, E9 flat 13, ne, to ne pomeni, da sem jaz narobe zaigral, ampak da si ti plebejc, ker ne razumeš jazza. Točno to. Ne, to je šalo. V bistvu je ta mim čisto prav. Hočeš nekako spiceati up vsakič, malo drugače narediti. Ja, malo je treba, no. Čeprav, ja. Zdaj, zadnje, mislim, zdi se mi, da bolj tako, najprej spicem up in potem ugotovim, kaj je razlog za tem, kaj je to. To sem pa jaz in moji 2 sošolki v srednji šoli, ki smo precej redno negativno pisali matematiko, ker smo bili ultra trio lenuhi. In ta fotografija je nastala, moj bog, to sem jaz objavil, okej. Ta fotografija je nastala en dan pred zadnjim popravljanjem matematike v, mislim, da 2. letniku. In potem smo to dejansko poslali kar na mail profesorci za matematiko, v prošnji, da nam pač naslednji dan kakšno piko šenka, ker ne znamo nič. Ok, zdaj si mi dal inspiracijo za ta petek, ki piše matematiko, tako da... Rečno, veš, kaj možeš narediti. Ja, hvala. Kaj pa tole, še zadnja slika? Krisa, si lahko ti začneš brisati fotke z Instagrama. Pa to je the best podcast, ali nisem mislil, da bo v taki situaciji... Dober, da ni odpisal zraven. Vse to je 0-0 od Heineken. Ja, to je 0-0 Heineken. En naš prijatelj ima zelo lepo hišo na obali z bazenom in radi hodimo tja počivati in uživati s prijatelji. To je pač slika, ki je dobro ujela ta moment. Res je čudovita razglednica iz morja. Ok, mislim, da je to vse. Hvala za tele lepe izkušnje. Saj imam še nekaj vprašanj, nismo še končali. Lani, to je to. Martin, ko sem midva komunicirala prek maila, si mi povedal, da imate te dni polne roke dela z albumom. Kdaj lahko pa album pričakujemo in kaj bo njegova prihodnost? Ja, v bistvu zdaj na albumu delamo že res dolg časa, tako kot je Bojan prej rekel, od lanskega januarja. Že dolg, no, pa vmes smo
Vmes smo že parkrat se odločili komade ponovno začeti snemati, pa spet ponovno, pa napisati nova besedila, pa nove refrene, pa nove kitice, pa kitare posnet na novo, pa bobne še enkrat posnet. Tako da zdaj smo v procesu končno, ko zaključujemo album, oziroma smo se odločili, da ga bomo zaključili. In zdaj planiramo, da boste album lahko slišali in tudi kupili v CD in pa vinil obliki nekje junija. To, kar je Jaz rekel. se ful veselim. Ni iskreno. Ja. A je že kaj tako naporno, ker se že toliko časa na tem delate, a ste se že kaj naveličali? Ja. Vsekakor. A je mogoče tudi kaj imela ta karantena vpliv na to, da ste bili malo več mogoče s svojimi mislimi, pa ste zaradi tega malo overthinkali kakšno skladbo, pa ste zaradi tega še enkrat posneli recimo? Sigurno. Mislim, dejstvo je, da če ne bi bilo koronavirusa, bi album pač izdal in imeli tiste 2 koncerta in bi pač pesmi zvenele, kakor bi zvenele, oziroma kakor so zvenele takrat. Zdaj smo imeli pa mnogo preveč časa za razmislek in osebno glasbeno rast, da smo se potem odločili jih drugače narediti in posneti. Mi si Ampak moramo... Sorry. Ja, sorry, sam hotel sem reči, da si moramo sami oziroma nam mora nekdo drug sforsirati nek deadline, nek rok, pol bomo pa dokončali do takrat. A pa ste najbrž se zdaj veliko bolj zadovoljni z skladbami, kot bi bili prej? Mislim, če Ja, primerjate ampak zdaj smo že toliko smo že globoko v tem procesu, da že sami več ne vemo v resnici, kaj delamo. Tako da mučno je, no, mučno je. Bilo je zabavno, pa ni več to. Nekoč. Ampak bo pa album zvenel super, no. To pa ja. Nedvomno. Zdaj, ko se začnejo malo stvari odpirati, pa se mogoče že počasi bližamo koncu epidemije, kako vi vidite glasbeno prihodnost po koncu epidemije? A svojo ali nasploh? Nasploh. Jaz iskreno mislim, da mogoče bo na začetku malo bolj trnjava pot, kakor bi bila, če se ne bi nič zgodilo. Se pravi, mogoče bo treba na začetku iti čez to, da je publika že malo pozabila, kako se obnašati v množici, pa se sprostiti, pa se ne bati človeka zraven sebe. Ampak verjamem in pač upam predvsem, da v roku 2 ali pa 3 let dejansko vsi pozabimo, da se je to kadarkoli zgodilo in postanemo spet, bom rekel, ljudje oziroma polno čuteča bitja, ki se upajo predati momentu. Tudi jaz srčno upam, da bo temu tako, ker že malo sem pozabila, kakšen je občutek, ko si ti med eno gručo ljudi pred enim odrom, pa lahko uživaš, brez da te skrbi, da se boš od koga kaj nalezel. Mislim, saj v resnici bomo zmagali že takrat, ko se bo 5 ljudi lahko usedalo v Ljubljanco in nikoli pomislili na to, da jim človek predstavlja kakršnokoli nevarnost. Eno tako zelo basic vprašanje. A dobite, odkar ste bolj prepoznavni, večjo pozornost strani punc in a vam to ugaja? Lahko jaz nekaj tle rečem. Jaz sem v bistvu en razlog, zakaj sem jaz kitaro začel igrati, takrat, ko sem jaz začel igrati, je bilo zaradi benda. Drugi razlog, ki se mi pa zdi, da je lih tako pogost, ne samo pri meni, pa tudi pri drugih, ki začenjajo inštrumente, gre zaradi tega, da boš pozornost od kakšne punce lahko tudi dobil. In je v bistvu, takrat sem ful si želel kitaro igrati tudi zaradi tega, da bom cool izpadel. Pa zdaj, ko smo pa na neki točki, kjer že imamo koncerte, kjer dejansko cool izpademo, imam pa že 2 leti punce, pa ne morem tega zares izkoristiti. Ja, ampak prej nisi imel punce, zdaj jo pa imaš, torej je pomagal. No, ja, evo, v bistvu. Ja. Jaz
poznam čisto pravega odgovora na to vprašanje, zato ker sta naša glasbena uspešnost in moj uspeh z Brado približno sočasno nastala, tako da ne vem, kaj je bil ta glavni pobudnik. Timing je bil ta prav zgleda. Ja, ne vem. Kaj pa Ja. vidva, pa Martin? Martin, Mislim, glede na naše poslušalstvo na koncertih, glede na spol oziroma ja, ki se tam nahaja v večini, se mi zdi, da na tem mora biti nekaj resnice. absolutno se strinjam z Martinom. Dekleta rada pridejo na naš koncert, fantje tudi. In veseli smo vsake ljubeče pozornosti, ki jo dobimo, ampak se bi verjetno lahko vseeno vsi strinjali s tem, da jo je več, kot jo je bilo prej. A pa vas mogoče nasploh ljudje kdaj ustavijo na ulici pa prosijo za kakšno sliko ali pa avtogram? Ne zgodi se ravno vsak dan pa tako, ampak se zgodi. Ja. Ja, nismo lih zanj smo skupaj po cesti hodili, pa je prišla ena na kolesu, ja, ste vi Joe Carrata, se lahko slikamo. Ker smo tam, ko smo iz Mirovnega inštituta. Z vsakim se radi slikamo. Ne. Zdaj na varnostni razdalji in z masko, ampak... Edina pravilna. A imate že mogoče v glavi kakšen komad, za katerega se vam zdi, da bo hit poletja iz vašega novega albuma? Ja, zdaj pripravljamo en featuring z Aljo. Ta bo hit poletja. Imenuje se hit poletja, dejansko bo hit poletja. S črnimi, velikimi, debelimi hit. Mega hit. Mega hit poletja. Ajmo. Ne, se mi zdi, da stavimo na prihajajoči singel, ki bo tudi napovedal album in se ga bo dal slišati kakšne 2 tedna pred izidom albuma. Drugač pa ta z Aljo, no. Drugač ta z Aljo. Ta z Aljo je kar ziherca, no. Realno. Se že veselim, da ga slišam. Kjer pa je vam tako osebno najljubši komad, pa zakaj mogoče? A to naš ali predvidoma naš, ne? Ja, veš. Meni osebno je prihajajoči singel, tako da ne smem preveč argumentirati, ker boste še slišali, kakšen bo. Ampak dajmo od teh, ki so že zunaj, da bo zanimivo. Od teh, ki so že zunaj, pa meni vem, da greš zaradi aranžmaja. Meni pa vem, da greš zaradi besedila. Meni pa vem, da gre zaradi kitar. Jaz bom kar basic, pa bom rekel gola. Zaradi naslova. Tokrat sem ga po radiju slišal, da mi je ostal v glavi. Ja. Kar catchy je, kdo je to napisal. Res ste kar enotni v tem. Nič, to je z moje strani vse v bistvu. Hana Pulaver. Zakon, Hana. Shout out za Hano Bizjak. Smo ti dali možnost, da še kakšno besedo rečeš, lahko zdaj se minutaš. Moj pulaver za srečo, če lahko povem. Vsak test ga imam gor in vse je pozitivno. Ej, bravo. Čakam na nov merch. Upam, da ni bil tudi PCR test pozitiven. Ne, čakaj, zdaj moramo poslati ful pozitivne energije, da nafilamo ta pulaver. Jaz imam za vas še za konec 2 vprašanji. In sicer prvo vprašanje, mi bomo na gimnaziji Bežigrad organizirali par takšnih dogodkov glasbenih, mogoče tudi Bežji ples. In na takšnih dogodkih ponavadi nastopajo naši bivši Bežigradčani. In boste pripravljeni priti, pa nas razveseliti svojo glasbo?
Ja, jaz, ker sem bil edini na Bežigradu, imam z veseljem solo točko. No. Kaj pa vsi? Pridemo, k veselju. Pridete. Pa potem še, Ste dali obljubo, tako da. ja, zdaj ste dali obljubo pa kamere, tako da zdaj ne morete reči ne. Ej, iskreno, danes gledamo televizijo in nič ne pomeni, da si kaj povedal na kameri. Se lahko gladko reče, da se ni zgodilo in pač se ni zgodilo. Tako da politično, korektno, nekorektno ti lahko rečem, da to nič nima veze. Ne, to- Pa še eno vprašanje. Zdaj na gimnaziji Bežigrad pripravljamo tudi himno in besedilo je že kar nekaj poslanih in bomo potem izbrali nekako najboljše besedilo. A bi vas mogoče čisto konkretno tako zanimalo, da bi sodelovali pri uglasbitvi tega besedila, ki bo postala pač tudi uradna himna nekako gimnazije Bežigrad? Jaz kot ponosen Poljanec se bom mogel vzdržati tega komentarja, ampak evo. Ja, meni se vsekakor zdi zanimivo. Ne? Vprašanje pa, če je gimnazija Bežigrad kot institucija bi želela joker out za izvajalce himne. Jaz verjamem, da bi. Upam, da sem kar prepričan, da bodo, no, glede na to, da smo zelo ponosni na naše bivše dijake. Tako da, hvala. Vam bomo potem poslali, pa če boste, bomo zelo veseli. Ja, zmenjen. Hvala. Super, Tinkara, boš še karkoli, oziroma če so še kakšno vprašanje iz publike, mogoče, pa kar dvignite roko, če imate vprašanje. To je zdaj tisto awkward, ni, cool. Ne, imamo eno vprašanje. Ano, imamo. Imamo, Hana, izvoli. Pa se glede na to, da Bojan piše pesmi, ampak me vsem tudi od vas ostalih zanima, kjer je vaš najljubši vers? Kjer je kot? Vers. Ja. Ko ti lažem po pravici. Zakaj pa, Kris? Zato, ker noben zares ne ve, kaj pomeni lagati po pravici in se mi zdi, da je to čar tega verza, no, tako bom rekel. Jaz vem. No, Bojan kao ve, ampak ne. Jaz si zdaj v glavi pojem naše komade in neuspešno. Jaz se ne spomnim ene besede našega komada trenutno. Tako dolgo nismo bili na odru, da bi si tem ramen res. komade med igranjem. Da... Ne moš verjeti. Razočaran sem. Zlomljen, skrhan in razočaran. Ves ta trud in potem enega lajna ne znajo povedati. Hvala, Kris. Meni je en dober line, sam je pa Krisa ubil. Pa tudi ne bo na albumu, je pa v eni pesmi Res je, zapel. dobro, vem točno, kjer ga misliš. Je pa zapel v eni pesmi. Spremenil sem pogled na svet. Spremenil ti sem pa barvo pogled las. na svet, ti pa barvo las. Ta je pa res dober line. Ja, hvala lepa. Thanks. No, pa. No, super. Tinkara, imamo še kakšno vprašanje? Z moje strani je bilo to. Fantje, jaz sem zelo uživala v pogovoru z vami, tako da hvala, da ste se odzvali vabilu. In Hvala, upam, da enako. bomo še kdaj ponovili. Ste Hvala, zelo fajn sogovorniki, moram reči. Ja, res najlepša hvala za povabilo. Jaz se spomnim, ker sem še Omarja Naberja gostil na kulturnem multipraktiku. Sem res upal, da ko bom jaz, oziroma ko bomo mi bili povabljeni na kulturni multipraktik, da bomo imeli vsaj en album zunaj. Ampak evo. Verjetno tudi upal, da bo užival, ne? Ja, vsekakor. No, Ponovimo. Ja, prilik bo še milijon, tako da. No, super. Hvala še z moje strani, pa upam, da se vidimo v živo na gimnaziji Bežigrad. Tako kot ste obljubili. Tudi mi. Hvala. Hvala. Čau. Hvala vsem za udeležbo, lepo se imejte. Adijo, lep večer vsem. Lepo bo. Ciao. Čau.